Dobrodošli u novom videu i danas pet igramo Fortnite Battle Royale i u današnjem videu bo vas rukom spet odigrala ene duote, torej potrudila se boja biti čim boljša i ja probat zmagat. Uglavnom ja še enkrat hvala tismu kad mi je gift dale skin, res meni je full šeć, tako da hvala sam, zdaj pa gremo u igro. Okej, odločila su se da greva tokrat na tale Slurpy Swamps, kaže kar nekaj cajta nisva bila. Tako da evo, gremo malo pogledat kva se tle kaj dogaja, pa evo pa da bo šel kakšna dva duota, glede tog da jih malo pobijeva na začetku, pa pa še naprej jih lepo pobijeva, pa probava zmagati, ne? Tako da, to je najem plan. Okej. Dobar. Zdaj jaz bom šel verjeten kar kaj, kamer grem ponavad. Ja, jaz bom šel tam bliz. Dobar, pač ja, blizu, zaradi teja, da če bojo ne vem kakšni ljudje, da... Ja, da jo enega pa po enega pobijala, ne? Ja, jaz sem kar sem nekam peti na drugo pa grem jaz na to. Bo tako meni si da najbolj. Zdaj jaz rabim sem kakšno puško, vsaj eno, leto še česta ni. Ok, imam tag, imam tag. Dobar. Meni si da je bila še tam neka puška in da vidimo. Pištolca, ok. Dobar, bom pištolcu uporabljal. Sej pištolca, drgat sploh ni tako slaba. Tako ful hiter strela pa dela dost damage, tako da... Ja, bom probal jaz danes malo pištolca uporabljat. Ja, da vam pokažem, koliko je to močna stvar. Res, tem lahko uspemaš človeka, kaj neč. Pa Flint Knock so vrnili v igro. Ja, to pa tudi. Res, tudi ful zakon zadeva. Ok, dobro, tlele imam enega, ga bom probil kar ubit. Če kak je. Okej. Okej. Dobar, ta je meni se, da je bil... Ne vem, kva je spodelil. Dobar, kje ima on teammatea? Nubek. Dobar, a ki slučajno vidiš njegovega teammatea? Čakaj. Dobar. Sem malo nazaj. Aha, dobar sej. Ga grem jaz kar lepo ubit. Stale meni si, da je tudi ni glih. Evo ga. Joj, kjerej. Dobar, sem ga, se bo. Še en zadetek. Poglej ga. Ok, bom jaz vzel, če rabaš steel tag. Dobar, greš malo polutat tlele, zdaj mislim, da smo zaenkrat vse pobili, razen če bojo pol še kakšni prišli sam. Zaenkrat mislim, da je to tako, tako da še malo prelutava, ja, da si naberava malo boljši loot, vse mislim, da vam jaz zaenkrat tako. Modar čar, če meni zaenkrat čist, okej, o, bounty, lepo. Ok, da zbi se. Ja, zdaj jaz bi rabil edin kaj boljšega, recimo, okej, pištolcu bom probil to igro obdržat, bom probil eno igro iti z pištolca zdajle. Drugače pa kakšna snajpa mi ne bi škodila, ali pa kakšni šildi, ampak dober, se vsem, bomo že to najdel sproti, tale modra pištolca. Kdo je takole vrgu po tleh? Joj, dober, jaz pa modr lud zaenkrat, sam, ja, šilde bi rabil. Dobro, se sedite klok s temi kantami, tle v slrpiju na healam sam, sem. Tukaj je nek challenge, vidim nek big shield. Ja. Okej, dober. Ja. Ok, koliko imaš ti teh minijov? Koliko imaš ti teh minijov? Imel sem jih 9. Kje si jih toliko dobil? Najdu. Ok, jaz sem še s temi govmi pohilil, pa imel pa glih 10 life, ko v bistvu 10 shieldov mi bo manjkal, tako da... Ja, evo, jaz sem v bistvu dost nahilan. Ej, bounty prihaja proti nama. Tako da se pripravo enkrat zdele bosta nek prišla. Ok, če slučajno kaj vidiš, sam povej. Nek tlele sta, sem ne vem kje. O. Kaj sta pri teb? Ja, meni se da vidim stopinje. Ja, prihajam, prihajam. A, se tle so tudi stopinje. Ok, nek tlele sta. I gremo. Aha, evo ga, Wolverine je tlele. Ga bom jaz pobol. Pištolco! Kva sem ga pospejemo v glavo. Polih jaz sem ga hotel. Dobar, en je mrtv, kje ima teammatea? Bomo videl. Ok, se prihaja. A, vidim ga. Ok. Skult je pr... Ok, tale je mrtv, tale je mrtv. Pa te pogledam. Ej, kva je... Ej, pištolca je res... Nekaj najboljšega, tako res sam spemaš s to pištolca, kad tako hitro strela. Tako da evo, pištolca, meni je ful všeč. Dobar. Zdaj zaenkrat smo 4 lepo pobili. Tako da ja. Zdaj imava še en bounty. A ga greva kar ubiti. Ja. Bova šla midva kar lepo po tega bountyja, tako da... Samo upam, da nima bazuke. Ja, greva iskat bountyja, pa upam, da nam ga rata ubiti. Okej, bounty so ubil, tako da nek tlele so bila glih pri bountyju pa so ga ubil, tako da nek tlele so še eni ljudje, ki so se z njim streljali. Tako da evo, greva midva tele napast. Se mislim, da so teli dost low, glede na to, da so bili v borbi.
Ha, je kdo? Ha, evo ga, Mando. Joj, idemo. Ha, one shot je bil, nice. Ok. Pa sej zona ne dela tog damage, peba pulu. Ma, peba, sej imajo valjetno hile. Te imajo zihar, ej, tog dobar loot, da ni res. Evo ga, big shield. Bazooka, to mi deli. Očitno so bili res te tam... Jaz imam epic level action pa zlata IK. Ej, tle namaš loota, kaj ne vem kaj. Jaz imam v bistvu dober loot, tako da jaz bom s temle lootom probil ostati, pač ne vem, če lahko še kaj boljšega najdem, edin mogoče bi lahko še boljšo pištolico dobil, ampak, okej. Ja, daj tim neč na skrp, jaz smo mi tako tri metki, tako da. Ok, dobro, se bova polka prijeva v zono lepo nahilala, sezona je tlele, tako da, evo. Ljudi pa tudi počas že bolj malo, pet sem jih, pet sva jih zaenkrat pobila, tako da, evo. Jaz nisem neč. Pa ti si pomagal. A si isto sem. Ja, zona je kar dolga, tako da bova mogla kar takoj iti, a ne. Zdaj ja, upam, da nam rata lepo varno prijeti v zono, brez težavc, pa pa še zadnje pobiti pa zmagati tole igro, tako da, evo, greva kar lepo proti zoni. Okej, tlele imamo enega človečka, glih lepo zraven zonice je pršel, tako da... Bomo kar lepo ubili. Ja, bomo kar lepo ubili, bomo z RPG-em ga razstrelili. Ok, tega le bom pa jaz. Kakej, se ga lahko tudi jaz, dajmo. Raketa, joj, presneto rok. Zdaj sem raketo za brez veze porabil. Ja. No dobro, no. Mislim, jaz skrv. Pač sem bil počasen. Ja, kar lepo naprej proti zoni. Okej. Čist malo ljudi je še tako, da tole malo, da zmagava. Le te suplaje. Ena drugmu sta prestala. What? Okej, tole... Tole prvič vidim. Ja, te supply bova midva pustila, zaradi tega, da bojo ljudje pršli po te supply, pa je pa midva sam lepo postrelava, ali pa se bojo med sabo strelali, tako da... Ja, sej life-a pa imava dost, shielda, tudi nek tam, dobro, mogoče bi v supply lahko dobila kakšen bigi, ampak... Dobar, sej ni to knujem. Tle ima dva supply za celo enega. Ja, se to, ej. To dva sta prestala, ena drugmo, ej. Čist na isto mesto. Ja, jaz bom gor zbildil, pa bom malo probil kakšnega snipen, če ga vidim. Temle v eni bazi, ane, tisto je najno. Ja, prej me je en snajpnil, ampak ni neč narobe. Tlele pas, da te izkušne reže, tlele. Pa je pa pobegnil, solo. Tako še en duo, pa en solo so, tako da... Ja, tole nam lahko hrata zmagat. Une, ki so duo, lepo pobijeva, pač un solo nama bo še malo pomagal. Pa pa greva dva na enega, pa sva zmagala tole. Ja, sej, to bo... Naki, to mava. Ja. Zdaj, jaz ti bom sam podaril tele razbitine, ko ne moč pol buildat pa nač. Ja, ti kar poberi, pa še imamo eco si naberi. Sam prijatno. Evo, jih sej sem vedel. Sej sem vedel, da se bojo šli s tebi za tale supply. Okej, gremo te lepo bit. V bistvu, jaz bom malo snipnil, medtem, ko se oni lepo streljajo. Še RPG noto streljamo. A bomo imeli kaj sreče? Bum. Oba sem pobol. Oba sem pobol, ej. Sej sem vedel. Tako res, v boksa sta bila, pač. Ja, zdaj smo pa dva na enega, torej... Evo, zmaga je že skor najna, skor je že najna. Skor, ni pa še nujen. Zdaj te dva v boksa tle lepo zabiljena, prav, kada bih prav hotla, da RPG noto strelam. Toda, evo, zdaj tale je verjetno dosti dober, glede na to, da pač prej je imel neke build fighte in to kar velike, tako da. Tale zna biti dober, ampak mi dva sva pa dva, tako da lahko tole zmagava. Dobro. Možno, da bom imel tudi jaz build fight z njim. Ja, itak, sej... Tale bo težka, da ne bo build fighta, jaz bom malo z RPG-em ga probil zdaj. Sem ta prehiter zbildal vse, a jaz glih to je problem, tako da... Ja, težka bo, ampak na malo hrata. Vse si bo porabil materijale. Ja, itak mora prijeti v zono. Tako da, ja, ga sam počakajva, pa ga pol streljava, kak bo šel. Okej, pridi zdaj. Pazi. Sej bo. A, impulze ima, itak. Dobar, očitno je najdu drugo pot za v zono, ampak dobar. Ga bova že midva nekak... Spravlja v red. Okej. O, pres. In pa za ti ne podre. Ne bo, ne skrb. Ali pa da ne ustreljaš v svoje blide. Kva mi gre na živce s temi svojimi impulzi, ki tlele prhaja? Dobar, treba bo build fight. Okej, očitem prav hoče z mano med build fight. Ja, jaz sem sam ga sebe zabildil. Ja, od spodi podiri. Verjetno ste že opazili, da nisem glih najboljši v build fightih. Ja, ne spuščam se glih to, kot v build fighte.
Ampak, ok, zdaj jaz, ne vem, kje... Jaz sem ga ful, kad sem ga zadel, tako da je nekam zbežil. Ja, nekam se je za kempo tale, zdaj takoj, ko ga vidim, sam RPG noter, pa je konc. Sej nima šans. Itak, da nima. Dobar. Oh, ok, ne vem, kaj je bilo to, ampak sem žil. Zdaj, rad sem nekaj. Ja, vem, sem... Dobar, so sen. Zdaj, on je tlele pro men nekje. Tle od spodi. Ne vem, kje je. To me najbolj skrbi, ko me je upol samo od nekje prišel, pa me ne vem kva. Ok, dobro, se ga bom najdel, upam. Zgor je. Dobar. Mislim, da si ga kar srečil. Jo. Ok, pazi, da ne ožgubo kaj pol damage-a. Ok, i... Dobar, se si ga čist malo zgubo. Mal sem ga, no. Ja, jaz sem mislil njemu podret, ampak... Dej, zdaj mu podri. Spol ne vem, kje je. Pač, glih, to je problem, ker ne vem, kje je on. O, pa mene skrbi, da bom jaz s tebe obal, o, prekleto, tamle dolje. O, ja, vidim ga, sem ga ne moram jaz ustreliti, ko imam lik. Jaz ga bom probil snajpen, če mi rata. Ga. Jo, presneto. Tale je dobar, moram priznat, tale je kar dost dobar. Prehajamo. Težko ga bo premagat, v bistvu... Se ga bom probil jaz tlele skrbi. Se ga že kar dostkrat zatela, tako da vrete nima glih več velik lajfa. Okej. Gremo, nijemo medcev, pištoljca v roke. Zadev še enkrat. To je najnazadna možnost. Pištoljca! Trikrat zadev. To mi deli! O, ja. Evo, jaz sem ga s pištoljco pospemo, ste videli to? Jaz sem ga pa trikrat zadev za IKEA-om od zgorje. Nice. Evo. Zmagala sva, spet nama je uspeli, tako da nice. Okej, kakorkoli. To je bilo za tale video vse, tako da upam, da ste vi uživali. Ne pozabite lajkat in se subskrabat na kanal in se vidimo v naslednjem videu. Nas, videnje!